Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Gost v današnjem podcastu Alumni Connect je Timotej Humar. Timotej je nekdanji diplomant ekonomske fakultete v Ljubljani, nadaljeval je svojo pot na doktorskem študiju in pa kot mladi raziskovalec na univerzi v Amsterdamu in zelo zanimivo nadaljeval svojo kariero skozi Evropsko centralno banko do svetovalnih družb v tujini in v Sloveniji. Kako bi zelo na kratko opisala Timoteja, predvsem to, da poskuša danes analitični pristop in pa metodologijo, ki jo je osvojil tekom študija, seveda predvsem doktorskega, kako povezuje z svetovalnim delom in svetovalnimi projekti, ki pa pogosto zahtevajo veliko instinkta in pa hitrih odločitev. Timotej, hvala, da si danes z nami. Mogoče bi začela z seveda zgodbo o študiju, predvsem vezano na institucijo, kjer smo danes. Dodiplomski in podiplomski študij na ekonomski fakulteti. Naprej si nadaljeval v tujini. Mogoče samo za začetek, kako to, da si se odločil za IMB, oziroma IMB program. Si že takrat vedel, da bi šel v tujino, oziroma te ta international part zelo zanimal. Kaj je bil razlog? Ja, hvala za vabilo. Jaz sem študiral matematično ekonomiko, ki je bila takrat ena od smeri, ekonomskih smeri. Sicer nas je bilo samo 8 na programu, tako da dosta specializirano zanimanje. Kasneje sem ugotovil, da v bistvu nismo imeli kaj veliko matematike v primerjavi s kolegi, ki sem jih srečal v Amsterdamu. Ta smer mi je bila zelo zanimiva, sem se pa po 3 letih odločil, da bi se mogoče malo bolj usmeril v finance in da me je zanimal mednaroden program na Erasmus, sicer nisem šel pred tem in sem si rekel, da ima takrat super možnost za to. Program je bil tudi nekoliko bolj intenziven, da so bili predmeti v enem letu in potem magistrska naloga v drugem, pa še nekaj časa recimo za delo ob študiju ali za priprave na vpis na doktorat, kakorkoli je pač kdo se odločil v tem drugem letniku IMB študija. Kaj je bil, 2 momenta me zanimata. Kaj je bil moment in kdaj, da si se odločil za nadaljevanje na doktorskem študiju, in pa kaj je bil moment, da si se odločil, da greš v tujino? Odločil sem se dosti pozno. Jaz sem po prvem letniku IMB študija nekako začel s študentskim delom v enem manjšem svetovalnem podjetju, Paynes Capital, kjer smo delali vrednotenja podjetij. To me je zanimalo, hkrati pa, ker sem bil dober študent, tudi član TOPEF društva na ekonomski fakulteti. Znanstven pogled, sama ekonomska znanost mi je bila nekako blizu. Nisem pa takoj pomislil, da bi se odločil za doktorski študij, potem je pa eden od prijateljev omenil, da zakaj pa ne bi preveril teh možnosti. To je bilo že nekje v novembru 2009, ko sem se začel zanimati, in vsi postopki za vpis na doktorske študije v tujini so kar zahtevajo neke priprave na GRE testiranje, na TOEFL za angleščino ponekod. Za Ameriko so prijave v decembru in to je bil dosti kratek rok. Sem se pa zanimal za Nizozemsko in takrat sem vprašal za priporočilo enega od profesorjev, ki nam je na IMB študiju predaval. To je bil Arnold Boot, ki je predaval bančništvo. In je rekel, prijavi se k nam na Univerzo v Amsterdamu, mi smo pridobili raziskovalna sredstva za raziskave o intervencijskih ukrepih v sistemskih bančnih krizah, kar je bila takrat v 2009-2010 glavna tema. Mene so sicer nekako zanimale finance bolj na splošno, predstavljal sem si, da bom delal v kakšnem podjetju, ki proizvaja visokotehnološke izdelke kot finančnik ali kaj podobnega. Ampak sem si rekel, zakaj pa ne, to je zdaj ena od glavnih tem, na to se bom prijavil. Potem sem naredil vsa ta priprave na izpite, GRE angleščine mi ni bilo potrebno, prijavil sem se na Tinbergen Institute, se pravi na podiplomsko šolo, ki je skupna 2 amsterdamskima univerzama in univerzi v Rotterdamu.
to sta Univerza v Amsterdamu, Univerziteit van Amsterdam in pa Vrije Universiteit Amsterdam in pa Erasmus University v Rotterdamu, kjer je ta ekonomski program za doktorske študente, sprejme okrog 30 doktorskih študentov letno. Prvi 2 leti sta tako imenovan research master, magisterij s poudarkom na osnovne ekonomske predmete, ekonometrijo, statistiko in pa nekaj izbirnih glede na raziskovalno področje. Ko sem se prijavil v Amsterdam, se potem nisem na ostale, nisem šel na tega pristopa, da bi se pisal na 20 podiplomskih programov in poskušal priti od uglednih britanskih ali ameriških univerz, ker se mi zdela tema zanimiva. Oba mentorja, s katerimi sem imel takrat intervju, sta rekla, da potrdita to pozicijo na Amsterdam Center for Law and Economics, kak inštitut za pravo in ekonomijo, kjer bom raziskoval bančne krize, naj se pa hkrati prijavim na Tinbergen Institute. In zato sem se odločil in ta program se je potem začel s septembrom 2010, ko sem takrat tam začel kot doktorski študent. Tako da sem potem kmalu po tistem, ko sem se odločil za prijavo na doktorat, sem končal s študentskim delom, pravil vse ta testiranja in potem naredil magistrsko nalogo in še nekaj odmora pred začetkom doktorskega študija, zatem se je pa kar nadaljeval potem selitev na Nizozemsko in tam doktorski študij in raziskovalno delo. To pomeni, da v bistvu je bil zelo pomemben ta moment poznavanja teh 2 mentorjev, ki si jih pa na študiju v Sloveniji imel priložnost spoznati. Ja, enega od njiju, Arnolda Botha, sem spoznal v Sloveniji, drugega pa potem v Amsterdamu. Ta drugi mentor, Svedor van Wijnbergen, je usmerjen bolj v makroekonomske raziskave, Arnold Both pa v bančništvo, kako teoretične modele, Svedor pa bolj v empirične oziroma kombinacijo. Koliko je močna konkurenca za izbor potem 30, si rekel, da so jih sprejeli, predvidevam, da mednarodnih? Ja. Koliko je bilo, kaj veš, kakšna je bila številka prijavljenih? Zahteve so bile kar velike, zdaj število prijavljenih ne bi vedel na pamet, no za nas je bil pogoj, merila so bila GRE testiranje, kjer je štel samo matematičen del. Tega sem jaz pisal vse točke, ker sem kar ponosen, da mi je uspel. Potem uspeh na splošno odprej, kjer so sicer niso bila kakšna specificirana merila, ampak so nekako vsako državo presojali posebej in pa verjetno še tudi neki kvalitativni dejavniki. Zdaj iz tega, koga so sprejeli na program, pa lahko rečem, da je bilo približno četrtino Nizozemcev, mislim, da jih je bilo 8, nekaj Kitajcev, tudi nekje tam 7-8, ostali pa večinoma iz Evropske unije, pa kdo še tudi iz drugih kontinentov. Tako da dosta raznolika skupina. Tisti, ki nismo bili z Nizozemske, jaz sem bil zaposlen na Inštitutu za pravo in ekonomijo, ostali so pa pridobili štipendije, Nizozemci pa za prvi 2 leti ne, potem, ker se pri njih štelo, da je to prvi 2 leti sta magisterij, zadnja 3 leta je bila pa zaposlitev na univerzi, nekaj takega, kot bi v Sloveniji rekli mladi raziskovalci. Prej si omenil, da si kasneje ugotovil v Amsterdamu, da ni bilo veliko matematike oziroma ni bil velik poudarek na matematiki. Kaj je bilo tam potem na toliko višjem nivoju? Ali so bili ostali toliko bolj pripravljeni? Si imel ta občutek, da pač je tudi tukaj ta konkurenca huda? Ja, če govoriva čisto o potencialnem oziroma o trgu delovne sile, ne za naprej. Se pravi, za ekonomsko znanost je matematika in statistika sta zelo pomembne in dobra osnova iz tega pride prav. Tisti, ki so študirali ekonometrijo, naprimer na Nizozemskem, so imeli veliko bolj kvantitativni študij. Potem so bili nekateri, ki so študirali fiziko, matematiko. Kdo je tudi študiral turizem ali pa kaj družboslovnega, kjer ni bilo prav nič in je moral potem to nadomestiti v prvih mesecih doktorskega študija.
In sem videl, pač tisti, ki so imeli več podlage, so jim šle potem izpeljave enačb hitreje. Nisem se počutil, da sem kakorkoli prikrajšan, ker sem imel dobro podlago. Me pa mogoče to je pač osebna izkušnja nekako presenetilo. Jaz sem si predstavljal, da bom v sklopu doktorskega študija nekako zvedel za veliko več vsebinsko novih ugotovitev v ekonomski znanosti. Je bilo pa tisto, kar je bilo novo, predvsem v pristopu in metodologiji, kako lahko neko ugotovitev utemeljimo na podatkih, kako jo izpeljemo v matematičnem modelu, zakaj je mehanizem tak, kot ga en model predstavlja. In je bil poudarek bolj na to, kot na samo, da bi zdaj rekel, da tisto, kar sem na ekonomski fakulteti v dodiplomskem študiju slišal, da je nekaj, kar si potem, da si ne bi predstavljal, da se podjetja čisto drugače obnašajo, kot sem prej slišal tega. To se ni zgodilo, sem z vsebinskega vidika že večino poznal, ampak se pa potem te iste koncepte bolj nekako podrobno, bolj argumentirano utemeljilo. Nekateri predmeti so bili pa tam še posebej zanimivi. To so bili pa nekako povezani z institucionalno ekonomiko, nekako z ekonomsko zgodovino. Nekaj tega sem imel tudi že na ekonomski fakulteti in sem tudi tukaj rad to poslušal. Tam je bilo pa še nekoliko bolj nadgrajeno, da se nekako, recimo na Nizozemskem je znano prva delniška družba, ki je bila ta vzhodnoindijska korporacija. Kako zdaj utemeljiti, zakaj je delniška družba neka učinkovita oblika organiziranja gospodarske aktivnosti, da to ne povemo samo kot zgodbo, ampak naredimo matematični model, kjer predstavimo interese različnih agentov in to pojasnimo tudi na zgodovinskem primeru. Kar mi je bilo še dodatno zanimivo, pa morda malo nepričakovano, jaz sem bil na Inštitutu za pravo in ekonomijo, da so tudi pravniki, ki so bili na tem inštitutu in tisti, ki so hodili predavati na seminarje, uporabljali ekonomski pristop pri preučevanju pravnih vprašanj, statistične metode iz ekonomije, mikroekonometrijo, da so pravna vprašanja o učinkovitosti kaznovanja ukrepov analizirali na ta način. Da so te metode, ki so se razvile za ekonomsko znanost, nekako tudi širše uporabne. Nadaljevanje potem v gospodarstvo oziroma bančništvo, da je tako reči. Zakaj odločitev, da zapustiš akademske vode oziroma je bila daj možnost, da ostaneš v akademskih vodah? Ja, mogoče bi še malo omenil raziskave, ki sem jih delal. Jaz sem v času doktorata proučeval učinkovitost ukrepov v sistemskih bančnih krizah. To so glavni ukrepi dokapitalizacije bank s kapitalom, garancije na bančne obveznosti, na depozite ali druge, ki so se takrat v krizi uporabile, likvidnostna podpora. Mi smo se takrat, mogoče običajni opazovalci iz medijev, bi si mislili, da je bila ta kriza nekako 2008 zelo izjemna, ampak teh bančnih kriz je bilo že veliko. Jaz sem si v svojem glavnem članku, ki je bil potem objavljen v Journal of Financial Intermediation, proučeval bančne krize od 1980 naprej, kar je bilo, mislim, da nekje 56 sistemskih bančnih kriz, če zdaj vsako državo, ki je bila v zadnji krizi, štejemo kot svoj primer krize. In sem, se pravi, v tej raziskavi sem preučeval, kako različne ukrepe, ki so jih centralne banke in države uporabile, kako so ukrepale z bankami v težavah, kako to vpliva na trajanje recesije. Se pravi, če ima država in centralna banka namen, da ohrani gospodarsko rast, kaj je najbolje, da naredi z bankami v težavah. In se je izkazalo, da so najbolj učinkoviti ukrepi dokapitalizacije bank, ki so sicer nekako nepopularne ali pa sporne v javni debati, ker se sliši kot, da se bankam, ki so krive za to, da so prišle v težavo, da se jim da dodatna sredstva. Sicer je v tem, koliko so lastniki kaznovani, banke v smislu, ali izgubijo svoj delež, ali so lastniki podrejenih obveznic izbrisani ali ne. To je vprašanje, ki ga jaz nisem direktno preučeval, ker je to način
podporen način dokapitalizacije. Pomembno je, da se jih dokapitalizira zato, da banke spet začnejo ali pa nadaljujejo z kreditiranjem uspešnih, dobrih, produktivnih podjetij in ne podaljšujejo po nepotrebnem kreditov podjetjem, ki so v težavah, tako imenovan forbearance v angleščini, samo zato, da bi zakasnile pripoznanje izgub s podjetji, ki ne bodo poplačala kreditov. Ker banka, tako imenovana zombi banka, ki je v težavah, potem zato, da je ne bilo treba pripoznati izgub, da se ne bi razvidlo takoj, da je v resnih težavah, potem podaljšuje komitentom, ki so v težavah, kredite in zato manj kreditira tiste, ki so v dobrem stanju in ki bi lahko prispevali k rasti. In šele, ko je zadostno dokapitalizirana, lahko nekako, kako da rečemo, očisti bilanco in potem to prispeva gospodarski rasti. In jaz sem za ta namen, da bi to pokazal, kar je sicer ni tako presenetljiv rezultat, to nekako smo poznali iz japonskega primera in pa drugih bančnih kriz, uporabil mikroekonometrični pristop modelov trajanja, duration modelov, da sem to na primeru teh bančnih kriz in recesij po njih pokazal. To je bil pomemben rezultat. Ampak ključen vidik je bil, kako to pokazati metodološko, in to je bila tudi nekako, bi rekel, glavna dodana vrednost doktorata, da se zavedaš, da sem se zavedal, s katerim pristopom lahko nekaj trdim in s katerimi pristopi se ne da zadost jasno nečesa podpreti. Kot se v ekonomski znanosti reče, če je odločanje endogeno, potem, če je preveč endogenosti, potem ne moramo kar samo narediti regresije in reči, tak je rezultat, to je statistično značilno in drži, in moramo kontrolirati za vse druge potencialne vplive, tudi če se nam na prvi pogled ne zdijo tako nekako očitni, da bi lahko pokvarili rezultate. Je to zelo pomembno in da sem to uspel pokazati, da so dokapitalizacije učinkovite, je bil pomemben rezultat. Jaz sem delal raziskave na podatkih iz bank. Ta je bil, prvi članek je bil na nivoju držav, potem naslednjih sem se usmeril prav na podatke v posameznih bankah in če bi želel stati na univerzi, v akademskih raziskavah, bi nadaljeval z raziskavami o bankah, za kar bi potreboval podatke o bankah, ki jih imajo običajno centralne banke. In z tega stališča je dobro biti v raziskovalnem oddelku centralne banke ali imeti soavtorja iz centralne banke. Ti si se odločil, da greš v centralno banko. Tako, sicer mi ni uspel priti v raziskovalne oddelke Evropske centralne banke, imel sem intervjuje še z nekaterimi drugimi centralnimi bankami, in sem se zaposlil v oddelku za nadzor, v delu za nadzor bank, to je enotni mehanizem nadzora, ki nadzira okrog 120 sistemsko pomembnih bank v evroobmočju. Jaz sem bil v oddelku, kjer smo spremljali indikatorje tveganja bank in pa izračunavali pričakovane učinke sprememb regulative takrat, ko se je ta regulativa še pripravljala oziroma se je Evropska centralna banka v sklopu Bazelske komisije pogajala o novi regulativi. In pa ob tem sem tudi se še lotil nekaj znanstvenih raziskav z soavtorji iz raziskovalnega oddelka Evropske centralne banke, kolikor mi je nekako tam čas dopuščal. Tako da moja odločitev je bila, da grem v centralno banko, ker se mi je takrat to izkazala za najboljšo možnost. Tipično je ob koncu doktorata na dobrih doktorskih programih, je tako imenovan job market, v januarju zadnjega letnika, kjer intervjuje potekajo v času konference American Economic Association, kjer dobre univerze intervjujejo kandidate in jih potem povabijo na enodnevni predstavitev njihovega tako imenovanega job market paperja, znanstvenega članka, na pogovor s člani oddelka,
in potem tudi dajo ponudbe za zaposlitve na univerzah. Hkrati tam intervjujejo tudi nekatere centralne banke. Jaz sem intervjuval predvsem s centralnimi bankami, ker sem bil že v času doktorata na praksi na Evropski centralni banki in pa na raziskovalnem obisku na Mednarodnem denarnem skladu. Je bilo nekako kar to že kot nekak signal, da me to bolj zanima. In sem potem sem imel več intervjujev s centralne banke in se tudi potem tako odločil. Nekateri moji sošolci so prišli na dobre akademske pozicije ali pa potem tudi kasneje še napredovali. Nekateri so končali doktorat leto, dve ali pa tudi več kasneje, kot so si najprej zastavili. Kdo od njih je postal podjetnik, kdo dela kaj čist tretjega. Tako da dosta različno. Poti. Ampak za to zaposlitev na Evropski centralni banki bi pa lahko rekel, da je bil ta doktorat kar ključen faktor, ne? Ja, to je bil kar pomemben. Za zaposlitev na Evropski centralni banki sta dva glavna načina. Eden je, da delaš na eni od nacionalnih centralnih bank v evroobmočju ali tudi izven evroobmočja. Na Evropsko centralno banko se lahko prijavljajo državljani EU in večinoma so zelo cenjene izkušnje iz nacionalnih centralnih bank. Tako da, kdor bi želel delati na Evropski centralni banki, če dela prej na Banki Slovenije, ima lahko kar dobre možnosti. S tem, da tam so tudi možnosti izmenjave, pa greš potem najprej na enoletni ali pa lahko tudi 3-letni delo na Evropsko centralno banko, s tem, da ti pogodba na Banki Slovenije miruje, zato sicer rabiš odobritev Banke Slovenije. To je en način, drugi je pa preko praks. Za magistrske in doktorske študente. Magistrski študenti na Evropski centralni banki jih je iz Slovenije kar nekaj, vsako leto, tako bi rekel, vsaj 5, če ne več, iz fakultete za matematiko in fiziko, se pravi za finančne matematike. Z ekonomske fakultete je tudi kdo, ampak mogoče malo manj, tako da lahko bi morda malo povečati promocijo v smislu, da je to dobra karierna priložnost. In pa doktorski študenti, ki so tam na praksah. Jaz sem bil v času doktorskega študija. Razlika med temi dvojimi je, da tisti, ki so magistrski študenti in pripravniki na Evropski centralni banki, morda delajo malo enostavnejše naloge, doktorski študenti pa delajo naloge, ki so podobne znanstvenim, če je možno, ne vedno, odvisno od potreb oddelka. Tisto, kar sem jaz delal v oddelku finančne stabilnosti, sem potem tudi uporabil za svoj doktorat. Sem iz tega dobil dva znanstvena članka. So avtorji, s katerimi sem takrat delal na Evropski centralni banki in se mi je to zelo dobro išlo, da je zanimiva izkušnja na centralni banki in pa tudi uporabna za doktorat. In od te prakse naprej se je pa potem možno prijaviti za redne pozicije, kjer pa je velika konkurenca. V tistem času, ko sem se jaz prijavljal, je bilo, ne bil najlažji čas. Najlažji čas je bil 1 leto pred tem, ko so ustanovili enotni mehanizem nadzora, ker so naenkrat zaposlili, mislim, da 900 zaposlenih v tistem letu, pa potem še ostale kasneje. Ko sem bil jaz tam zaposlen, je bilo v bančnem nadzoru zaposlenih okrog 1200. In takrat je bilo razmerje med prijavami in tistimi, ki so jih vzeli, veliko bolj ugodno kot kasneje. Kasneje, ko sem se jaz prijavljal za možno napredovanja na Evropski centralni banki, je bilo že razmerje tako 1:300 za vsako pozicijo. In to je bila tudi ena od izzivov na Evropski centralni banki v smislu kariernega napredovanja, da če si dobro delal, te tvoj menedžer ni mogel reči, ti si zdaj primeren za naslednji nivo in boš napredoval, ampak si se moral vedno prijaviti na razpis, kjer se prijavijo kandidati iz celotne EU in zadovoljiti vsem strogo specifikacije izkušenj in spretnosti zahtevanih za tisto pozicijo, kamor se prijavljaš. Tudi če je to sosednji oddelek, s katerim sem delal, ampak ne morem reči, da imam točno tiste izkušnje, ker oni delajo, ker pač vsak dela nekaj svojega. In bi v enem tednu prišel njihovo temo ali pa 14 dneh. Vseeno ima nekdo, ki je delal na drugi centralni banki, točno tisto, kar je v nekem razpisu, boljše možnosti za to pozicijo. Tako da to je malo težaven vidik na evropski. Močna konkurenca, ne? In tam je napredovati je težje,
pogoji za delo so dobre, plače so dobre, če si v oddelku, kjer ti je zanimivo delo, ne, da delaš nekaj strokovnega, kar ti predstavlja izziv, in si zadovoljen, da ostaneš na istem kariernem nivoju večino kariere, potem je to v redu. Jaz sem pa želel še preizkusiti kaj novega in sem potem se hkrati učil nemščino, ki sem se sicer že prej v gimnaziji in na ekonomski fakulteti, no, z tega sem kar dobro podlago. Pa sem še nekoliko izpopolnil, sem se rekel, zakaj se ne bi prijavil v svetovalna podjetja v Frankfurtu najprej, da bi delal malo bolj raznoliko delo, da sem imel tudi intervjuje v nemščini, no, kar je bil na začetku kar izziv, ker sem pač navajen tega mednarodnega dela v angleščini z vsemi različnimi narodnostmi, zanimivimi sodelavci in potem malo bolj specializirano, nemško specifično. Ampak to sem zadovoljen, da sem se za to odločil in je bila potem zanimiva izkušnja potem v svetovanju, najprej v KPMG-ju Nemčija in pa kasneje potem v Deloittu Slovenija. Izkušnja KPMG Nemčija, mogoče. Torej, imel si že kar nekaj izkušenj, seveda iz Evropske centralne banke. Na kakšnem nivoju si vstopil potem oziroma na kakšno delovno mesto? Ja, jaz sem se tam zaposlil kot assistant manager, kar bi v Deloittu imenovali senior konzultant. To je nekdo, ki že ima izkušnje iz enega strokovnega področja, lahko samostojno dela, ni pa še sam odgovoren za celoten projekt ali tudi za del projekta. Se pravi, kot assistant manager sem bil vedno del skupine, kjer sta lahko en manager in en assistant manager, lahko je pa to recimo tudi do enih 5, 6, 7 članov tima, ki jih vodi eden od menedžerjev. Če je to velik projekt, bi bil to en stream na projektu. Če je manjši, je pa to že kar celotna projektna skupina. Ker sem imel izkušnje na področju bančne regulative, so bili na KPMG-ju zelo zainteresirani, so rekli, super, mi veliko bankam svetujemo o temah povezanih s bančno regulativo. Si bil pol iz tega vidika pač zelo zaželen kandidat, ne? Ker si imel zelo specifične izkušnje, pa seveda zelo strokovne. Ali si bil morda overqualified za pozicijo? Iz enega stališča sem recimo bil overqualified. Če bi jaz začel takoj po študiju kot konzultant, bi bil verjetno tam nekje 2-3 leta, odvisno kako hitro bi napredoval, bi lahko že v tem času potem postal assistant manager. Zdaj sem pa najprej 5 let vložil v doktorat, pa potem še 3 leta na Evropski centralni banki in sem v to pozicijo prišel kot bolj izkušen, ampak nisem imel izkušenj iz konzultinga, imel sem pa izkušnje iz tega strokovnega področja, spoznavanja regulative. Na projekte, ki sem jih delal, nekateri so bili taki, kjer sem lahko to znanje uporabil za recimo orodja za spremljanje implementacije tako imenovanega. Takrat smo rekli Basel 4, zdaj rečejo Basel 3.1. Na Evropski centralni banki smo pa rekli finalizacija Basla 3. In druge teme, recimo definicija, kako se določi status neplačila komitenta v bankah, kar je bilo sicer zame novo, da nisem tistih smernic Evropske bančne authority, se pravi EBA, Evropske bančne agencije, kakorkoli jo imenujemo, jih nisem poznal v podrobnosti, ampak sem si jih pogledal, poznal sem pristop, kako se to obravnava in potem delal na takih projektih. Nekateri so bili za nemške stranke, so me pa takrat tudi potem kmalu poslali na projekte za Nizozemsko banko, kar mi je bilo zelo zanimivo, ker sem bil prej na Nizozemskem. Delo je tam potekalo v angleščini, ker je mednarodna banka, dokumentacija je bila v angleščini. Prej si pa delal tudi v nemškem jeziku? Tudi nekaj, ja. Tudi nekaj. Ni mi bilo treba pisati celotnih poročil v nemščini, maile, ja. Ampak govoriti in sestanke pa, ja, tako da to je bilo kar sam jezik sem že kar dobro poznal, ampak strokovne izraze sem moral pridobiti. In to je bilo malo izziva, ampak tudi zanimivo. In sem vesel za to izkušnjo.
da sem imel tudi v nemščini priložnost delati. Tam na Nizozemskem je bilo pa v tem smislu zanimivo, ker dokumentacija je bila v angleščini, Nizozemci so se pogovarjali nizozemsko, jaz sem jih razumel, nekaj sem tudi lahko še govoril, kolikor sem se spomnil nizozemščine odprej. Z Nemci sem se pogovarjal v nemščini, tako uradno smo v angleščini komunicirali, zraven so bili še španski svetovalci iz KPMG, tako da res... Špansko si tudi razumel? To pa nisem, no. Ampak res kar raznoliko, no. In v tem smislu je bila tudi zanimiva nekako primerjava pristopov, ker so bili Nemci nekako bolj treba upoštevati standarde, načela, tukaj imamo smernice, to moramo implementirati, Nizozemci pa poglejmo, kako bi našli najboljšo rešitev, dajmo prilagoditi, dajmo malo improvizirati, ampak ne pretirano improvizirati, ampak v smislu malo več prilagodljivosti, no, in meni sta bila nekako oba pristopa dosti blizu, tako da sem lahko z obojimi dobro sodeloval. No. Potem pa odločitev, da sicer ostajaš v podobni vlogi oziroma konzultantski vlogi, vendar v Sloveniji in v drugem podjetju. Zakaj si se odločil po skoraj 10 letih, da se vrneš? Ja, jaz sem imel že prej nekak namen, da verjetno enkrat se bom vrnil v Slovenijo, ampak si nisem zadal točnega datuma, kdaj. Ko sem se zaposlil v KPMG, sem si mislil, da bom verjetno kakšna 3 leta ali več v tem podjetju. V konzultingu se sicer zaposleni pogosto menjajo, ker nekako zdaj tako ta izrek, da se tisti, ki so dobri, napredujejo in grejo k strankam, napredujejo, pa se potem jim stranke dajo boljše priložnosti, grejo stran, tisti, ki so slabi, jih odpustijo, tisti, ki so nekaj vmes, recimo, tisti pa ostarajo dolgo in postanejo partnerji. Zdaj, mogoče se to, se pač tako šala ali pa kakorkoli, ampak nekaj na tem... Da si se odločil, da boš postal povprečen, ali kaj? Da ostajaš? Na tem je, ali pa tisti, ki jim ta način dela ustreza. Ja, ustreza, ja. In v Nemčiji, recimo, je bilo to kar pogosto, da so tisti, ki so se izkazali na projektih, jim je potem stranka dala ponudbo, banke, zavarovalnice, za kogar so pač delali, po nekaj časa in jim je dala toliko dobro ponudbo, da so si rekli, zdaj smo 2 leti izkušen v svetovanju, zdaj grem pa raje delati za stranko. Zgubiš pa širino, ne? Ja, zgubiš pa to širino in meni pa ta način dela, da se projekti menjavajo, mi ustreza in sem želel to še naprej delati in še nekako mogoče ukrepiti v tem smislu, da so bili projekti v Nemčiji dolgi, v Deloittu Slovenije so projekti lahko od enega tedna ali pa nekaj tednov, tipično so krajši projekti, so nekaj tednov, nekaj 6-8 tednov, do lahko več kot enega leta. Tam so bili pa tudi kar precej projektov, več kot leto. Sem govoril recimo s kom in je rekel, jaz sem se zaposlil v KPMG in že 2 leti delam za isto stranko, na način skoraj kot bi bil zaposlen pri stranki, sem res zaposlen v KPMG kot svetovalec, ampak dela za eno stranko. Lahko razkriješ kakšen projekt v Sloveniji ali pa kakšnega naročnika konkretnega, na čemer si delal? Ker sve slišimo veliko revizorskih primerih, o management consultingu in tako naprej, ne? Zdaj ti imaš pa zelo specifično področje, specializacije, če tako rečem. Ja, lahko, zdaj ne bom mogoče imen samih podjetij, ampak lahko rečem, da delam z večjimi slovenskimi bankami. En tip projektov so validacije kreditnih modelov in drugih modelov, ki jih banke običajno same razvijajo model za kako določajo bonitete svojim strankam in to uporabljajo potem tudi za izračun slabitev. Slovenske banke to primarno za tako imenovano IFRS 9, za mednarodne računovodske standarde, za slabitve, večje banke v tujini pa tudi za izračun kapitalskih zahtev. In te modele more, potem ko jih en oddelek razvije, še druga ekipa preveriti. To je lahko druga ekipa znotraj banke, lahko je pa zunanji izvajalci in pogosto nas banke najamejo, da mi opravimo to preverjanje. Včasih pa tudi svetujemo pri razvoju modela ali ga prav razvijemo za naročnika.
To je kar pomemben del projektov, potem so pa tudi nekateri drugi, recimo delal sem na pripravi podnebnih scenarijev za pravični prehod premogovniških regij, kar je bilo scenarij za zapiranje Teša. Ta projekt je bil tudi javno objavljen, ker je financiran strani Evropske komisije. In Deloitte je pripravljal scenarije v sodelovanju z Ministrstvom za okolje. Jaz sem takrat računal z finančnega vidika, kdaj bodo cene kuponov toliko visoke, da se ne bo več splačalo obratovanje termoelektrarne. Projekcije, ki so bile v tistem času, takrat je bila cena okrog 20 € na tono CO2 in se je pričakovalo, da bo okrog 2030 prišlo na 60, potem je pa to bilo že precej prej preseženo. Tako da so tisti scenariji, tudi kar se zdaj enkrat načrtujejo, 2034 zaprtje, nekako so bili narejeni na projekcijah, ki so bile, ker se je pričakovalo, da bo cena počasneje naraščala. Nismo imeli še energetske krize, to je bilo pred vojno v Ukrajini. To je bil zelo zanimiv projekt zame, ker ni bil bančni, ampak se bilo treba razumeti eno področje, pogledati indikatorje, tam smo imeli tudi podatke o zaposlenih, gledali, kako se bodo upokojevali čez čas, kako se bodo količine nakopanega premoga spreminjale, narediti nekak načrt, kako se bo to išlo, kar mi je bil zelo zanimiv projekt. Bi lahko upravljal svojo današnjo službo brez izkušenj iz doktorskega študija, predvsem z vidika metodologije in načina, kako se lotevaš reševanja problemov? Jaz mislim, da upravljal bi jo lahko, ker večina konzultantov, nekateri imajo doktorate, nekateri ne. Ni zahtevano, ni tako pogosto, mogoče v Nemčiji malo bolj pogosto, kakor v Sloveniji. Mi pa ta pristop pomaga, ker kot raziskovalec, kot doktorski študent sem se navadil, da se je v eno vprašanje treba poglobiti, da se sam lotiš iz virov, kako sklepati, kaj ugotoviti. Mogoče ta način včasih malo preveč časa zahteva, glede na tisto, kakšno so pričakovanja v svetovanju. Ampak je pa siguren, ne? Je pa siguren in da tukaj v svetovanju je pa ključen vidik, da vključiš v projekt tiste, ki že imajo izkušnje, ki so eksperti z področja, da jih najdemo prek Deloittove mreže in se z njimi posvetujemo in potem lahko v relativno kratkem času strankam odgovorimo na njihova vprašanja, jim pomagamo razumeti izzive, ki jih imajo, pregledamo njihovo dokumentacijo, predstavimo načrt, kaj bo regulator od njih zahteval v naslednjem obdobju. To je morda nekak razlika v pristopu, če bi še tako nekako na kratko povzel, kaj je bila razlika med znanostjo, potem delom v centralni banki in pa s svetovanjem. V znanosti je ključno, da tisto, kar trdiš, lahko res dobro utemeljiš. In zdaj, če nekaj vprašanja, ki je sicer zelo pomembno in zanimivo, ne moreš analizirati na način, da bi ga prepričljivo utemeljil, rezultate potem to ne bo objavljeno v najboljših revijah. Rezultatov ne daš, ne? Ne daš rezultatov, ja. In nekaterih vprašanj potem sploh ni mogoče odgovoriti, ni objavljenih in so lahko samo nekak mnenja ekonomistov, ki jih napišejo na svojem blogu ali pa povejo v medijih in napišejo knjigo, ni pa znanstvenega članka, kar se mi zdi nekako škoda, ker so pač nekatera vprašanja pomembna. V centralni banki je treba tudi nekatera taka vprašanja, kjer jih znanstveno se ne da analizirati, odgovoriti, ker so pač to pomembne odločitve, kot je bila na primer odločitev, ali zdaj kvantitativno sproščanje pomaga k zagonu gospodarske rasti in koliko pomaga. To sem se tudi z enim soavtorjem na Evropski centralni banki lotil znanstveno analizirati, ampak so potem ugotovila, da težko prepričljivo znanstveno predstavlja in potem nismo nadaljevala raziskave naprej, ker nekako statistično sicer bili nekateri učinki, ampak
vseh drugih faktorjev, ki bi lahko motili rezultate, se ni dal izključiti. Se ti zdaj zdi, da so odločitve zdaj v svetovanju za tvoj okus prehitro sprejete? Ja, kakšne so res na hitro. No, mogoče še nadaljujem iz tega. Zdaj, centralna banka pač mora nekaj odločiti, ne glede na to, kakšne metode so na voljo. In tam je nekako zelo pomembna hierarhija odgovornosti. To je mogoče kdaj tudi frustrirajoče, da tisti, ki pripravi analizo, jo potem jo pripravi ekonomist ali analitik, potem jo pogleda vodja tima, vodja sekcije, vodja divizije, namestnik direktorja direktorata, direktor direktorata. Kakšen nivo se občasno spusti, potem podpredsednica bančnega nadzora ali pa podpredsednik centralne banke. Enkrat se nam je zgodilo, da je podpredsednik Evropske centralne banke rekel, zdaj pa hočem govoriti s tistimi, ki so to zaračunali, in potem smo šli in njemu direktno predstavili. Tam je ta hierarhija pomembna, zato ker veliko ljudi dela analize, iz katerih je potem relativno malo odločitev. Kakšna bo obrestna mera, bo ostala enaka, povišanje, znižanje, bo zdaj več nakupov obveznic ali manj, ali se bo proti kakšni banki zahtevali dodatno, da ima več kapitala, da mora poslati druge podatke. Veliko analiz za nekaj pomembnih odločitev. Medtem ko v svetovanju, kjer pa delamo direktno z naročnikom, ali so to člani uprave ali nek višji management, pa so rezultati morajo biti relativno hitro in z tistih podatkov, kar imamo, se poskušamo pač najboljše odločiti. Se za konec, ker se nama čas počasi izteka, se tudi privat lotevaš reševanja problemov ali pa življenjskih situacij tako zelo analitično, ali si pa tam bolj instinktiven? Ja, nekatere analitično zanaliziram, kakšne pa tudi bolj na občutek. Omenil si že pisanje blogov ekonomistov in pa knjig, tako da si se super navezal na eno naše tipično, zaključno vprašanje. Če bi napisal knjigo, mislim, da še nisi, ne? Ne. O čem bi jo? Verjetno o kakšnih ekonomskih temah, ampak kot tiste ekonomiste, ki sem jih jaz nekako še recimo posebej cenil, tako kot avtorje znanstvenih člankov in so potem nekateri objavili knjige, so v teh knjigah lahko malo širšo sliko podali, ki jo v znanstvenih člankih niso mogli, ker v znanstvenem članku je ena glavna ideja, pa mogoče še nekaj podvprašanj. V knjigi pa lahko bolj celovit pregled pripravijo. In takrat, ko potem iz večjega dela kariere zbereš ugotovitve in se rečeš, da bi pa to en celovit sistem predstavil, pa lahko potem napišeš knjigo. Kaj je tema, ki te danes še tako strastno spremlja, da bi rekel, to je vredno mojega zapisa v knjigi? Še vedno bančništvo in nadzor? Zanima me marsikaj, tudi recimo en prehod na obnovljive vire energije, tehnologije, umetna inteligenca. Rad bi tudi profesionalno malo več na tem delal, pa je trenutno nekako toliko povpraševanja z bančnimi temami, da me bolj te zaposlujejo. Bi bil pa nekako previden, da tisto, o čemer bi pisal, da bi res zelo analitično dobro poznal in potem lahko tudi nekaj pomembnega povedal. Timotej, hvala. Hvala.